Brezžični prenos energije. Kaj je brezžični prenos energije? Je to, kar same besede povedo. Prenašanje energije od oddajnika do sprejemnika, brez uporabe kablov. Čeprav se vam to lahko zdi nekaj zelo težko razumljivega, gre za enostavno tehnologijo. Že v zadnjih letih 19. stoletja je znanstvenik Nikola Tesla obravnaval tak način prenosa energije. V nekem svojem eksperimentu je uspel prižgati žarnico, ki ni bila kabelsko povezana na električni tok. To je bilo za takratne čase preveč napredna tehnologija, zato je kasneje ta projekt opustil, saj nihče ni bil pripravljen na to plačati. Dandanes se taka tehnologija vse bolj uveljavlja. Naše hiše so polne električnih pripomočkov in je vsak kotiček poln kablov, ki se vlečejo iz enega konca v drugega. Znanstveniki so zato začeli razmišljati o drugačnih rešitvah. Eden izmed najbolj znanih primerov je brezžični polnilec za telefone. To je eden izmed najnovejših izumov, ki uporabljajo brezžični prenos energije. V naših domovih pa že vrsto let obstajajo naprave s tako tehnologijo. Ali veste, katere so? Če na to niste še pomislili, se nanašam na brezžične električne zobne ščetke. Če dobro premislite, v trenutku, ko ne uporabljamo ščetke, ta stoji na nekem držalu, ki je pripeto na stikalo preko žice. To držalo polni baterijo električne ščetke. Toda kako to poteka? Saj sta polnilec in ščetka le v fizičnem kontaktu, med njima pa ni nobene žice. Seveda, gre za brezžični prenos energije. Taka tehnologija obstaja v naših domovih že od daljnega leta 1990, ko je znamka ščetk Oral pripeljala ta način prenosa energije v svoje strojčke. Med drugim, če bi ščetke imele navadno špranjo za polnjenje, bi ob pogostem stiku z vodo prišlo do okvare in seveda tudi nevarnosti za nas. Voda je namreč prevodnik energije, zato bi se ob kontaktu tudi mi lahko poškodovali. Prodajalci zobnih ščetk so se tudi tega zavedeli in so zato uporabili drugo, v tem primeru varnejšo, tehnologijo. Poglejmo si torej, kako to deluje. Najprej je treba povedati, da žica, po kateri teče električni tok, ustvarja okoli sebe magnetno polje. To je neke vrste neviden ovoj, ki vpliva na zunanjost žice. Če to žico ovijemo na samo sebe, dobimo navitje oziroma tuljavo. Večje je število ovojev v tuljavi, večje je magnetno polje, ki jo zaobjema. Zdaj pa bistvo, ki ga želim izpostaviti. Če mi vzamemo drugo tuljavo, po kateri ne teče električni tok, jo pa premaknemo znotraj magnetnega polja prve tuljave, se bo električni tok prenesel tudi na to tuljavo. Na tak način smo prenesli električno energijo tudi na drugo tuljavo.
Tak način brezžičnega prenosa energije imenujemo elektromagnetna indukcija. Prav tako se dogaja pri električni zobni ščetki. Električni tok iz hišne vtičnice teče do polnilca, ki vsebuje tuljavo. Tuljava ima svoje magnetno polje. Ko zobne ščetke ne uporabljamo, jo postavimo na polnilec. V ščetki je prisotna druga tuljava, ki na tak način stopi v magnetno polje prve tuljave. Električna energija se zato prenese na drugo tuljavo, ta pa polni baterijo, ki je prisotna v ščetki. A je vse razumljivo? Elektromagnetna indukcija je najbolj uporabljena tehnologija za brezžični prenos energije. Kot smo prej omenili, se lahko uporablja tudi za polnjenje telefonov, električnih avtov in mnogo drugega. Se pa uporablja le za kratke razdalje, saj je zanje dovolj manjše magnetno polje. Večje magnetno polje bi lahko ustvarili z večjim navitjem, toda zato bi uporabili ogromno energije. Magnetno polje se namreč širi v vse smeri in bi zaradi tega prišlo do velikih izgub oziroma nepotrebne uporabe energije. Poleg tega pa so velika magnetna polja škodljiva tudi za človeško telo. Dandanes še nimamo primernih rešitev za brezžični prenos energije na večje razdalje. Znanstveniki pa so se zavedeli, da je to nujen prehod v razvoj tehnologije. Dan za dnem se zato soočajo s to tematiko, da bi dobili tako tehnologijo, ki bi z manjšo uporabo energije dovolila prenos na daljše razdalje. Ali boš ti sprejel izziv? Bomo tebi čez nekaj let pripisovali največje odkritje stoletja?